Ja, kot ste rekli, začeli smo dobro, tudi dobro smo jih zapirali v srednji tretjini. Igralci niso puščali toliko strelov izpred gola, v bistvu so dosti izmodr streljali pa to, kar sem lažje pokrivil. Ne. Na kar v bistvu, kot se ponovat zgodi, ko še gol noter, tako da srečen malo, potem je padel še en, malo bolj tudi tak strel spet. Ne. Potem pa v bistvu, ko smo dobili jeseničeni nalet, smo se začeli umikati vse bolj proti golu. Fanti so dobili v bistvu zagoni jeseniški in igrali so potem odlično. V bistvu tudi videli se očitno dobro delo njihovega trenerja, ker jih je dobro na kuru. No. Tako da potem v bistvu so fanti zelo v bistvu na nas, v bistvu nas pritiskali in leteli na nas. Potem pa so sam stopnjevali še zadnjo tretjino, smo se mi vedno bolj pomikali v našo tretjino, kar nikoli ni v redu, spuščali smo jim prostor in preprost sreče je kotlo tako, da je bo 4-4 na konc, 2 gola, 5-4, pa odbitek pred golom. V bistvu. In stvar je šla v podaljške, ker se je steklo tako, da so se odigrali kazenski streli. No, po kazenskih strelih v bistvu je zavljal njihov igralec v bistvu Magovac, zelo dober peril tist kazenski strel in tudi v bistvu med noge v bistvu strelil, zelo močen strel, pol bendi, po prava višina in zasluženo so zmagali. Dejansko, tudi na našo igro, tudi če smo dobro začeli, pa dober ritem naredili na začetku, so potem jeseničani pokazali svoj pravi jaz in v bistvu zasluženo zmagali. Začeli smo res slabo, par napak v obrambi, njih to v bistvu penle, trener nas je upozoril v garderobi, njih to smo na robe delali. Ni bilo spet tistega trenja igralca na sredini, kot proti prejšnjem mladinskem derbiju. Ko smo se vzdignili, smo jih stisnili noter, smo napadali, veliko smo streljali, tako da smo tudi zadeli. Penali, to je loterija, kaj ne rečem. Zdaj smo bili boljši, par igralcev poznam, kako strelajo. Že od mlajših kategorij sem tam igral, drugače pa to je sreča, no. Ali to znanje, ne, ko ne rečem. Malo sreče, malo znanje. Pa zamagali tekmo, naredili comeback, to je to. Moram reči, da je bila to kar srečna zmaga, glede na to, kako smo začeli. Kako je Kukulovič je kazal, da srečo so oni malo popustili. Mi smo dosegali gol, s tem smo se malo zbudili. Potem pa igra je vse bolj in bolj laufala. Dobil smo nekaj lan. Tukaj sem že prej rekel, z dosti sreče smo izenačili. Po penalah pa zmaga. No. Upam, da v prihodnje namo tako igrali, ker se zna maščevati nam. Se moramo odigrati 60 minut, zdrgač, to ni to. Ja, moj na začetku smo malo zaskvali. So dosti prezir pobudo, odvezati vole, da so pošto naših napak. Ne, da bi njim dal kakšno podloga, da bi malo nekaj naredili. Ko smo posilske vstopili, Madar je nas izpodbudil garderob, pa smo dal vse cebe, da smo prišli nazaj do izenačenja. Vsi smo se zelo tudi, da bomo ne pobrano. Izmičal smo njihove 5-3, 4-3. Na koncu pa pač, da smo aga pripadla srčnejša. Pa se zmagali.